V DZMP organiziramo v bistvu letos že 23. delavnico dokumentarnega filma. Tokrat je malo več udeležencev, kar 40 iz 10 držav. Gre pa v bistvu za dva vzporedna projekta. Eden je ta naša klasična dokumentarna delavnica, kjer mladi pridejo v Krško in rabijo najdeti neke teme, v katerih potem posnamete kratke filme in so tudi danes v ponedeljek bojo že premierno prikazani. Hkrati smo pa že par dni prej začeli tudi z usposabljanjem mladih mentorjev, se pravi teh nekih pripravnikov, ki bojo bodoče lahko izvali to vrstne delavnice. Šlo je za neko tako spremljanje naših metod, kak mi delamo, na kjere načine. So pa tudi praktično se sami preizkusili, so mogli organizirati delavnico. Tukaj so pa sodelovali pa tudi še različni mladi iz Krškega, ki so bili v bistvu kot neki testni. Ampak je, mislim, da je super ratelo, tudi mi smo bili vsi zadovoljni in oni, tako da mislim, da bo tudi to zdaj naprej poteklo, tako da smo neko novo smer malo odkrili. Ja, jaz sem v bistvu na tej delavnici že drugič. Prvič sem bil 3 leta nazaj. Pač mislim, ko smo prišli sem, na začetku smo pač imeli dost predavanj, smo v bistvu raziskovali različne teme, ki bi lahko, katerih bi se lahko lotili za snemanje filma. Ovo mi je već treći put da sam na radionici dokumentarnog filma Doku, ali prvi put na radionici za mentore. Radionica za mentore je bila od 17. do 20. jula i tu smo se mnogo toga naučili od naših mentora i imali smo, zapravo smo organizovali radionice za decu u smislu montaže, pisanja scenarija, režiranja, snimanja itd. To je trajalo nekad 3 dana i zapravo smo realizovali u grupama sve te naše radionice i mislim da je odziv bio jako dobar što se tiče i nas kao budućih mentora i ovih samih učesnika tih radionica. Mentori su super. Zdaj mi je še dost boljše kot 3 leta nazaj, mogoče ker sem malo starejši, pa prvo leto, ko sem bil, smo bili sam bolj kot ne vsi iz Slovenije, ker je bila korona. Zdaj pa nas je dosti več, pa malo bolj internacionalno. V bistvu pripravimo določene teme, ki se nam zdijo mogoče primerne, izvedljive v nekem takem časovnem okvirju. Je pa velikrat potem, da tudi oni nekaj svojega odkrijejo, kar v bistvu je nam fajn, ker se ti tujci, ko prije iz drugih držav, vidijo neke stvari, ko jih mi ne vidimo, gremo vsak dan mim, tako da je v bistvu tudi neko tako ogledalo tukajšnji družbi in te filmi v bistvu to pa res tudi pokažejo.